Pa je tu pravljična sreda. Juhuhu! In to ne navadna pravljična sreda, ampak prva pomladna pravljična sreda letos. In z njo seveda prva pomladna zgodba. Trije metulji je njen naslov. Gre pa za češko ljudsko pravljico. Po trati so letali trije metulji. Eden je bil rdeč, drugi bel, tretji rumen. Imeli so se radi. Skupaj so letali, skupaj sedali na cvetove, skupaj hodili spat. Nekoč je začelo deževati. Metulji so zleteli k rdečemu maku in ga prosili. Skrijna so svoj cvet, rdeči mak, da se ne zmočimo. Mak je rekel, rdečega skrijem, beli in rumeni zletita drugam. Rdeči metulj je odvrnil, če ne vzameš vseh treh, tudi jaz ne stopim pod tvojo streho. Metulji so zleteli k beli liliji in jo prosili, skrijna so svoj cvet, bela lilija, da se ne zmočimo. Lilija je rekla, bile ga vzamem, rdeči in rumeni zletita drugam. Beli je dejal, če ne vzameš vseh treh, tudi jaz ne stopim pod tvojo streho. Metulji so zleteli k rumenemu tulipanu in prosili, skrijna so svoj cvet, da se ne zmočimo. Toda tulipan je rekel, rumenega skrijem, beli in rdeči zletita drugam. Rumeni pa je odvrnil, če ne vzameš vseh treh, tudi jaz ne stopim pod tvojo streho. Takrat so se pretrgali oblaki. Prikazalo se rumeno sonce. Nasmehnilo se vsemu svetu. Metulji so se usušili. Spet so skupno letali iz cveta na cvet. Otroci, morda samo za idejo, lahko tudi svojim mamicam ob njihovem prazniku narišete prav tri metulje iz naše današnje pravljice. Namreč tisto, kar naredimo, narišemo, ustvarimo sami, je najlepše darilo. Pa lepo se imejte.